Velik, naupični 8,7 palčni zaslon AirLink 2 združuje vse nastavitve in multimedijske funkcije vozila. Novi Espace z zvočnim sistemom za prostorski zvok Bose omogoča edinstveno zvočno izkušnjo. 12 zmogljivih zvočnikov, vključno z nizkotonskim zvočnikom, poganja visoko učinkoviti ojačevalnik, ki zagotavlja, da vsak potnik doživi kakovostno akustično izkušnjo, podobno konceptu v živo. Prostor za shranjevanje osrednje konzole vključuje vhod USB in čitalnik kartic SD. Potnikom v drugi vrsti so na spodnjem delu osrednje konzole na voljo dva vhoda USB in vhodna vtičnica.